Tole za nama je najnovejši Volkswagen Caddy, ampak en disclaimer. Mi smo zdaj v sredini maja. Mi je dal pa v gondah. A si predstavljal, da bo tako? Ne. In zato so to zdaj v garažni hiši, ker zuni močno pada dež in... Še dobro, da nas ne žino. Vsaj nekaj. Na je nekaj je, da. Ok, zdaj pa k testu. Jaz se belih Volkswagen Caddyjev že od nekdaj bojim. Zato, ker če ga zagledaš nekje parkiranega ob cesti, ima skor zihr zadej radar, ki te bo ujel. Kar je pa druga stvar, je pa to je en najbolj ultimativnih družinskih avtov pri Volkswagenu. Tako res, ultimativni. Jaz sem pa eni stran kar malo vesel, ka je to eden tistih avtov, ki ne moram reči, da ima agresivni vides. Je precej tipičnega značaja oziroma znanjosti, kot vsi tile enoprostorci od Volkswagena, se pravi tist Touran. Ima LED linijo dnevnih žarometov, ksenonske. In to je to. Ok, ima še tele značilne kromirane linije. Tukaj je tale plastični znak Volkswagena, ki pa sicer tale nima radarskega tempomata. Tudi tale zadek lepo držijo up to date z ostalimi modeli. Tele luči so zadnji zatemnjene, sicer niso ledice, ampak daje vtis, da so, tako da dober trik od Volkswagena. Pa še na obeh straneh ima drsna vrata za izstop potnikov. Ok, zdaj tista glavna lastnost, zakaj so tebi tudi popularni, če lahko bo tudi reči, imajo pretlačni prostor. Ta je pač ogromen. Meni je zanimivo tale ročko, ki mi je precej znala iz rešilcev, pa ne za tega, ki bi se tukaj z njimi prevozil, ampak ta je voza rešilcev včasih tukaj. Zato imam res veliko placa, nima dvojnega dna, ima take knupce, da lahko kaj pretrdiš oziroma odprvižeš, pa še tele stranske predale, tukaj je res praktično. Zdaj, tale prostor iz pretlaženka se itak nadaljuje tudi na zadnji delivi klopi. Tale sredinski hrebin je res nizk, tako da lahko priješ kar drek čist, brez problema. Placa je pač več kot dost, tudi za kišne mičkene. Če rabite pa še več placa, lahko pa zložite sedež v malo drugačen položaj. Prav da ga dvignete. Tukaj zadaj ima taka ročka, da pol preključite v tlak. Da se ne premika. Zdaj, če rabite pa še lih malo več placa, da ste pa cilje ven, sem to nabav naredila, ko pol to bo da tle nekaj star, jaz jih nam nazaj dajo. Če se zunanjost lepo pohvalila, bomo pa tukaj malo pograjala notranjost. Ni vse najnovejše, ampak začel bomo pri odlagalnih površinah. Tale sredinski predal je res ogromen, jaz sem prej pripeljal kar gimbal za snemanje tukaj noter. Potem tale predal, ki se je mogoče malo zmanjšal, pa predali pri straneh v vratih, pa tukaj na sredini odlagalni prostor z USB priključkom za telefon, pa dva cup holderja, pa tudi tukaj noter spravite kakšno denarnico pa kakšno malenkost. Pa še ta glavna stvar je pa tale polička tukaj gor, ki me spet spominja na tiste postle v avtodomu, ampak tukaj fizično ne more noben spati. To je pa v bistvu to, pa še na zadnji klopi se najde nekaj odlagalnih površin, tako da za ta namen so poskrbeli zelo dobro. Zdaj pa poglejmo, kaj se nahaja tukaj na voznikovem delu. Prve dva elementa sta volan pa prestavna ročica, ki sta v bistvu iz najnovejših modelov Volkswagenov. Vse ostalo pa je v bistvu malo premetano iz drugih. Recimo prva stvar, tele števci, jih gledamo že kar nekaj let, pa bi lahko že dal mogoče kakšne novejše ali pa celo kar digitalno ploščo. Druga stvar, tale zaslon tukaj je že precej zastarel, tako kot tudi njegov sistem, pa po mojem mnenju bi ga lahko prestavili tukaj na vrh, zato ker je v bistvu bolj pomemben, kot pa nastavljene klime, ki si enkrat naštimate temperaturo, ne rabite več posegati prav preveč. Potem naslednja stvar, funkcije na tem infotainmentu, res da jih ima kar veliko, vse je v bistvu kar rabite, ampak lahko bi bil v bistvu malo bolj odziven, pa tudi velikost ni več tako up to date. V notranjosti po večini prevladuje tale trda črna plastika, ki ni lih prijetna na otip, ampak je pa malo bolj vzdržljiva. Vidi se tudi tele svetli vložki, pa material na sedežih je malo bolj vzdrživo blago, tako da zadosti v bistvu tudi kakšnim malo bolj zahtevnim ali pa nepazljivim kupcem. Zdaj, kar je zanimivo pri tem Caddyju, se tukaj pod pokrovom skriva dvolitrski dizelski motor. Smešno je tole, da ima 98 konjev, kar je za današnje cajte taka zanimiva izbira oziroma zanimiv pohoj. Ja, in kakor se to sliš čudno, tudi je. Tako da ja, manjka mu šesta prestava, ta ima sem pit prestav, kar se pozna tudi pri porabi. Je pa tako tale dvolitrska prostranina ima res velik potencijal. Ja, v bistvu, če si predstavljate, da bi ga naložili s kakšnim težjim tovorom, ta avto bo to komod pelal, ni noben problem. Ampak problem se pa pojavil pri priložnostih za prehitevanje oziroma pač, da hočete malo hitreje
se vključiti na avtocesto, tam se pa pozna, da mu manjka moči. Ampak tu se da rešiti vse. Kar se tiče voznih lastnosti, podvozje je zelo mehko, zelo udobno naravnano, avto se tudi kar precej nagiba, tako da ovinki mu niso lih domači, ampak se pa zelo dobro počuti na avtocesti. To je družinski avto, res tista prava, ne? Tako da edin minus pri tem je, da je mogoče motor lih malo bolj glasen. Na daljših potovanjih boste tudi zelo hvaležni za ta sedalni položaj. Sedi se zelo podoben kot v kombiju, se pravi zelo visok, sproščujoče, noge so pod pravim kotom dol, pa tudi stopalka za plin je v bistvu tista ta stara Volkswagenova, ki jo v bistvu pritiskate v tla, ne pa naprej. Pa še eno trditev imam, ki se bo mogoče malo sekala s Primoževo. Ja, motor je res glasen, ampak je pa sama zatesnjenost kabine zelo dobra, tako da zvok iz zunanjosti pa ne pride tok noter. O opremi ne bova kaj preveč razglabljala za to, kar se da dokupiti. Malo morje stvari, tale recimo ima od asistenčnih sistemov spredje opozorilo pred naletom, pa zadnje parkirne senzorje, kar je v bistvu taka osnovna stvar, ki jo rabiš. Ne bi se pravno tudi parkirne kamere, ker je avto kar dolg, ampak je pa zelo pregleden, ker ima velika ogledala, pa tudi zadnje steklo je res ogromno, tako da tukaj jaz ne vidim nobenih težav. To je pa v bistvu to. Od prvega dne se je meni zdela ena stvar ful čudna, ali v tem kediju ful odmeva, ali ima pa un sistem, ki v bistvu prek mikrofonov pa zvočnikov prenaša pogovor med sprednjo pa zadnjo vrsto. In zdaj se v bistvu potrdila to, ker če se slučajno pojavi klic prek Bluetootha, pa se te mikrofoni zadej izklopijo. Drugače lahko pa jaz pa Primož pogovarjava iz sprednje in zadnje vrste, kot da bi sedela en zram druzga, kar je na začetku ful friki, ki se ne navadiš, ampak ki pa se, je pa dost hud feature. No, res je, da v zadnjem cajtu so imela kar precej takih potniških dostavnih verzij in tudi tega kedja lahko dobite brez zadnjih sedežev, se pravi, da je bolj dilavske narave. Za tiste, ki točno veste, za kaj ga rabite, vas ob nakupu sigurno ne bo razočaral. Tisti, ki bi pa radi imeli še kakšen zabaven sodoben gadget, bomo pa mogli počakati na kakšen update oziroma novo verzijo, kjer bojo dodali še kakšne tiste digitalne bombončke. Da še nehal, lih prav za konc videa. To je to, za naju, od vas. No, mislim, lih obratno, ampak če še niste subscribali, un tardeč box spodaj, pa se vidimo v naslednjem vlogu.